vprašanje z moje strani. Fibromialgija je kompleksno bolezensko stanje, ki se po statistikah razvije v veliko večjem odstotku pri ženskah kot pri moških, kar pa ne pomeni, da moških ne doleti. V 80 do 90% primerov pa bolezen prizadene ženske. Tako skozi AIQ razlagate tako visok odstotek pojava stanja kronično razširjene bolečine fibromialgije ravno pri ženskah. Glavni razlog z vidika AIQ metode izvira iz razlik med strukturo ženskega in moškega telesa. Predvsem je razlika v količini mišic, se pravi količini prečno progastih skeletnih mišic in specifičnosti ženskega telesa, ki seveda je prilagojena, katerim je prilagojena tudi ženska funkcija, in to je, da je povprečen pritisk v ženskem telesu, se pravi količina potencialne energije, ki jo ima v sebi, manjša, nižja in se veliko bolj spreminja med povišano in umirjeno. In čas, ki ga naj bi ženska prebila v tem, da je notranja napetost, notranji pritisk nizek, je pri ženski daljši kot pri moškem in tudi na žensko veliko bolj negativno vpliva, če ima notranji pritisk, notranjo napetost, notranjo potencialno energijo povišano, kot pa če tako pri moškem. In iz tukaj AIQ metoda dojema glavni vzrok za splošno razširjene bolečine, ki jih potem diagnosticirajo tudi kot fibromialgijo. In to je, da žensko telo ne more prenesti tako visoko notranjo napetost in da njena membrana, se pravi njen oklep, njena ta sloj, ki ločuje njeno notranjost od okolja, ni toliko močen kot pri moškemu in seveda je potem potreba ženske, da spremeni to notranjo napetost v neko drugo obliko in jo izrazi, spusti ven iz sebe, jo spremeni v kinetično energijo, da gre z bolečino, da ustvari močne bolečine, ki skozi to, da jo boli, izžarijo določen del tega notranjega pritiska v okolje in na ta način v bistvu zmanjšajo notranjo napetost in hkrati žensko tudi dodobra utrudijo, ker kronična bolečina človeka zelo močno utrudi. Utrudi ga pa glih zaradi tega, ker spremeni velik del njegove potencialne življenjske notranje energije, njegovega potenciala v obliko, ki ne vpliva na okolje, razen da ga boli in ga izčrpa. Seveda iz te izčrpanosti potem telo dobi vsaj neko stanje znižanja napetosti v notranjosti telesa, ki jo potrebuje za to, da stvari vsaj približno normalno funkcionirajo. In zdaj, če je ta postopek, če ta dvig notranjega pritiska pri ženski pogost ali pa se kar naprej ponavlja, seveda pride do tega, da to osebo začne kronično boleti in pride do kronično razširjene bolečine. Ker zdaj, če se to, ker vsakemu od nas se je zgodilo, da je bil recimo v določeni situaciji tako besen, tako prizadet, tako nemočen, tako razjarjen, tako užaljen, tako sfrustriran, izdan, da ga je vse bolelo, ker dejansko bi hotel postati, bi hotel znoreti, bi hotel kričati, bi hotel udariti, bi hotel nekaj narediti, nekaj uničiti, pa tega ne naredi in to, da zadržiš ta bes v sebi, se zakrčeš in ko se zakrčeš, pride do tega, da se zaradi tega utrujaš in potem to notranjo energijo, ki bi jo lahko na neprimeren, za okolico neprimeren način izrazil in s tem v bistvu si naredil nepopravljivo škodo ali pa okolici ustvaril nepopravljivo škodo, jo spremeniš v to,
bolečino, čustveno bolečino bi lahko tudi rekli, in potem si zaradi tega zelo močno utrujen. Ali pa predstavljajte si, ali pa če ste že kdaj to doživeli, da ste, morali iti na zagovor, do učitelja, do ravnatelja ali pa do šefa, kjer so vas, obtožili ali pa okrivili za stvari, ki jih niste naredili, niste smeli pa nič reči, nič se braniti, dokazovati, da imate prav, in takrat v bistvu se v vas noter začel kopičati tisti bes, potreba po protestu, ki pa ga niste smeli dati ven, in pa po 10, 15, 20 minutah takega pogovora ste bili utrujeni, tako kot da bi 3 ali pa 4 ure nekaj konkretno zahtevnega počeli. Iz takih dogodkov, če se to prenese na kronično raven, se pravi, da neha biti akutno, ampak da postane kronično, se razvije ta kronična potreba po tem utrujanju in sproščanju viška te notranje napetosti, ki seveda potem se lahko razvije do take oblike, da dobi svoje ime, da dobi diagnozo. In pri delu z strankami, ki so trpele za kronično razširjenimi bolečinami, mislim, da sem imel samo enega moškega, ostalo so bile dejansko ženske, se je vedno izkazal približno podoben vzorec, in to je, da močno in upravičeno nezaupanje do moških zaradi dogodkov v preteklosti ali v otroštvu ali pa tudi kasneje. Čeprav dostikrat običajno je tako, da nek dogodek, nek odnos, ki se v otroštvu razvije, se potem samo ponavlja v različno dolgih ciklih, in to nezaupanje do moških je pripeljalo do tega, da se del odgovornosti in del vpliva na vsakodnevno življenje, ki se tiče seveda tudi žensk, ni preselilo, ni predalo, ni preneslo ali pa moški ni prevzel na sebe, in potem prihaja do tega, da mora ženska urejevati in se ukvarjati s stvarmi, ki so tudi neprimerne, bolj ali manj neprimerne za njeno telo, za njeno strukturo, za obliko njene medenice, za obliko njenih nog, njenih stopal, trebušne votline, koliko ima močna ramena, koliko ima močne roke, koliko ima močen prsni koš. In taka neenakomerna porazdelitev ali pa nezmožnost, da bi se potrebe po reševanju problemov, ki so del vsakdanjega življenja, primerno razdelile med moškega pa žensko, da vsak primarno dela tisto, kar je za njega bolj primerno, moški težje, bolj impulzivne stvari, ker je potrebno več moči, ker je potrebno prenesti več pritiska, ki so bolj kratkoročne, ampak bolj intenzivne, ženska pa stvari, kjer je potreben bolj premišljen, dolgoročen pristop, kjer je potrebno znati pomiriti, ne pa biti impulziven, ker je potrebno stvari doreči, se dogovoriti in potem delovati na najbolj možen učinkovit način. Potem pride do tega, da ženska živi v takem okolju, kjer te razporeditve del in nalog niso bile primerno urejene, in seveda je morala preveč stvari dati nase, in zdaj, ko se preveč obremenimo, seveda se moramo v tem primerno tudi dvigniti notranji pritisk, zato da lahko to breme prenesemo, in je bilo pri vseh strankah ta obrazec, da niso mogle primerno razpodeliti svoj čas, svojo obremenitev, svoj pritisk takšen, da je bilo potrebno to notranjo napetost, notranjo nemoč in tudi na nek način notranjo razočaranost nad sabo in nad drugimi ljudmi, predvsem moškimi, spreminjati v bolečino, v kronično razširjeno bolečino po celem telesu, zato da se je vsaj občasno ta pritisk znižal in da je oseba na tak način držala samo sebe stran od avtentične in primerne reakcije, s katero bi dejansko tudi sama sebe razkrila
in spoznala, da tak odnos, ki je bil v preteklosti nujen in upravičen, je zdaj pa škodljiv in bi bilo treba spremeniti v drugačnega, kar pomeni, da se dvigne čustvena zrelost na tem področju, ki potem lahko ustvari tako vedenje osebe, ki ima fibromialgijo, da začne najprej bolj zaupati sama sebi, tudi na telesnem delu, ne samo na intelektualnem, potem pa skozi to razvije bolj zmeren, sočuten, razumevajoč in spoštujoč odnos do lastnega telesa in se vedno bolj upa sprostiti, ker jo je zaradi učenja, ki je del dviga čustvene zrelosti, vedno manj strah biti sproščena in vedno manj ima odpor do tega, da se počuti vedno bolj sproščeno. Ker težava je ta, da če recimo je okolje, v katerem živimo, prenapeto, kar je danes bolj pravilo kot pa izjema, da v takem okolju se niti ne moremo sprostiti, zaradi tega, ker potem, če imamo napetost mišic nižjo, ker pa napetost v okolju, potem ta napetost prodira noter v nas in se počutimo ogrožene, počutimo se neprijetno, niti ne vemo točno, kaj ni v redu, ampak enostavno tega se bojimo to narediti in potem ta napetost mišic postane kronično povišana, kar je pa podlaga za celo vrsto kroničnih stanj, med katerim spada tudi kronično razširjena bolečina. Tako da primerov, ko so to stranke učinkovito zmanjšale in pol tudi odpravile, je bilo več, sam je pa celoten proces za njih, glede zaradi tega, ko sem prej razlagal, kaj je vse potrebno urejevati, spoznati in spremeniti, dosti zahteven in zahteva konkretno soočanje s tem, da kaj lahko jaz spremenim pri sebi in svojem odnosu do časa, do tega, kdo sem, zakaj sem takšen, in potem zmanjšam to nezaupanje vase in potem seveda lahko vedno bolj spoznavam in sem z ljudmi ali pa vplivam na ljudi, da tudi oni postanejo bolj zaupanja vredni in bolj odgovorni, ali pa zamenjam okolje, v katerem lahko živim z ljudmi, ki dejansko me razumejo, sprejemajo in spoštujejo, in potem vedno manjkrat imam potrebo, da imam napeto telo takrat, ko bi bil potreben in primeren počitek in sprostitev.